Junak tega filma Uroš je prvi stopil z očetom na vrh Triglava, ko je bil star 5 let in pol. Njegov oče je že kot mladenič osvojil vrh v zimskih razmerah. Uroš je v letih življenja ohranjal spomin na očeta in sanjal, da bi tudi sam osvojil vrh najvišje gore v Sloveniji, prekrite z snežno belino, in svoje sanje bo danes uresničil. Ja, pridi, ne kada kao što ga biš. Brgata. Super. En aplauz za Uroša. Prišao na vrh Kurice. Zadovoljno? Kaj pravi, da je bilo pozivito? Samo po sreči. Resno? To je bilo ful strah, ne? Izredno pozivito je to bilo. Ni ravno prijetno, ne? Ja, ja, to je Kalvarija, Uroš. Prišel si na Kalvarijo. Malo, pa smo na vrhu. Ne, prišel je pohodnik na Kredarico. Zdaj, kak je vesel, da je prišel na Kredarico. Jo, da sem jaz prišel na Kredarico. Zelo nevarno prečenje. Leto poprej je na tem istem mestu v globino zdrsnil popolnoma opremljen alpinist. Zasnežen greben malega Triglava. Najnevarnejši odsek poti. To je najtežji predel tukaj. Še malo, pa boš tu pri nas. Kaj si rekel, da imaš nesigurni korak? Nesigurni korak, a veš, ne vem, kaj. Cepin, ki sva ga morala zabaviti globoko v sneg, nama je bil edina opora. Brez njega bi lahko kaj hitro zdrsela v globino. Končno vrh Triglava. Urošu so se uresničile sanje, da bo kot njegov oče stal više, kot je Aljažev stolp. In te sanje so se mu uresničile 63 let zatem, ko je njegov oče Miloš stopil v zimskih razmerah na vrh Triglava. Bil je presrečen.
Medtem se je malo utoplilo in sneg je postajal na prisojnih mestih južen. Pri sestopu smo morali biti zato zelo previdni. Herman, kaj, te bolj ne, ha? Hvala, to je bila fenomenalna dogodišče, ali. Res, kaj tazga nisem že dolgo doživel, no. Ti rekel, više v tvojem življenju, ja, ja, res, ja, res, ko si skos na meji, piš. In na koncu za nagrado še čudovita turna smuka v dolino Krme. Ta dan je bil eden najsrečnejših v Urošovem življenju.